Hvala vsem nastopajočim. Rahlo smo v časovnem zamiku, ampak se bomo odrekli odmoru za kavo in bomo si vzeli še malo časa za razpravo, ker smo imeli zanimiva in provokativna predavanja. Bo odmor za kavo, samo ne bo tako zelo dolg. Tako da vabim vas k vprašanjem. Imam en tale prenosni mikrofon, lahko si ga podajate. Ali bi bilo smiselno tako natančno, kot evidentiramo ogrožene rastlinske in živalske vrste v Tivoliju, evidentirati tudi človeško vrsto in kako? Mislim, jaz se sigurno strinjam, meni se zdi to zelo dobro izhodišče. Kar predlagam, da se mogoče vsi odzovete, no? Vsak z enim stavkom. Kako gledate? Morda, ne? Jaz samo se sprašujem, kako bi potem definirali oziroma kako bi opredelili tuje rodne vrste. Mislim, da se v tem skriva eno bistveno vprašanje, na katerega bi mogoče lahko odgovorijo naravovarstveniki. To je bilo zelo tako izzivalno vprašanje, ampak sigurno bi bilo dobro tudi imeti ta pregled uporabe teh površina. Ne. Recimo, vem, da pri nas imamo na tem katedri za landscape architect, se pravi ekologijo gozda, tudi te meritve, koliko ljudi, neke ankete, kaj potrebujejo in vem, da je bil rezultat, da veliko hočejo ljudje imeti mlajši informativne table. Tisto, kar mogoče res v oblikovan park, kot je Tivoli, res mislim, da boljše, da ga ni, da jih ni veliko. Ne? Ampak ta del, ki je Krajinski park, to je verjetno res neko izobraževanje ljudi. Ne? Zelo, na zelo nenasilen način, ampak izobraževati. Mogoče gledam bolj kot profesorca. Hvala. Jaz bi mogoče zelo splošno odgovoril. Jaz seveda se strinjam z predhodnicama, se pravi tudi jaz mislim, da ja, da je možno za to. In podobno, kot sem mogoče navedel pri naravi, jaz mislim, da tudi tu je pa vendar le ena razlika. Jaz tu ne vidim neke težave, kar se tiče tuje rodnosti, ki je bila omenjena. Jaz mislim, da je to mnogo pomenski prostor z ogromno nameni, z ogromno pomeni in v bistvu samo stvar naše sprejemljivosti je, da smo sposobni vse to sprejeti in to heterogenost peljati naprej ali ne. Jaz osebno sem za to heterogenost večja kot je, bolje je, seveda nadzorovano, je pa to stvar širšega konsenza, zagotovo. Jaz bi imela mogoče pa kontra vprašanje, kaj pa sledi ljudi, ki so nekdaj bili, kako pa te, ne? Meni je to bolj zanimivo, zato se mi zdi, da bi to tudi mogli nekako dati v prostor. Jaz pa apeliram na vzgojo, Tivoli v vrtce, mislim, da bi moral tako rekoč vsak Ljubljančan, da narečem Slovenec, poznati zgodovino Tivolja in recimo Tivoli narisati v treh potezah. Zato bi bilo potrebno ljudi res zgodaj začeti izobraževati, izvajati vodstva, kakršna tudi sama izvajam, pa čim več publicirati in imeti take okrogle mize in simpozije, kakršen je današnji. Lepo, sem Mark, tehniške fakultete, imam vprašanje za v zvezi z ekologijo Tivolskega ribnika. Zanima me v bistvu, kakšno je trenutno stanje
In če izvajate monitoring in v primeru, če imate kakšne ukrepe za izboljšanje pač to vrstnega stanja, kakšne so perspektive, recimo 10 let, ne? V bistvu tudi pri tem vprašanju bom probal na kratko, ker konec koncev tudi nisem jaz tisti, ki bi bil edini kompetenten za to področje in to vprašanje namreč z ribnikom ne upravljamo mi sami kot upravljavec, pač pa je stvar večjih organizacij, ki delujejo na tem območju. Lahko pa rečem, da trenutno stanje seveda ni najboljše. Problem je premajhen dotok čiste vode, sveže, zaradi česar pač prihaja do eutrofikacije. Kakšni bodo pa bodoči koraki, bo pa, tako sem že prej v bistvu rekel, stvar dogovorov med čim širšim spektrom institucij, zato ker jaz mislim pač, da ni prav, da samo iz ene veje strokovnjaki povejo svoje mnenje, zato ker je to konec koncev pač prostor široke uporabe, večjih pogledov in nisem jaz tisti, ki bi lahko samo svoj osebni pogled povedal, ampak mora v bistvu več ljudi povedati svoje mnenje in potem, ko bomo dobili nek skupen konsens, se lahko tudi odločimo, kaj bo na tem območju v bistvu v prihodnosti. Kot je bilo mogoče spoznati iz predavanj, je Tivoli nastal kot izrazito antropogen proces in je bil kot vodno telo z geometrijsko obliko in svojo funkcijo vedno ugrajevan vse parkovne zasnove in predstavljal tisto temeljno orientacijsko točko in pomemben krajinsko-arhitekturni element, ki so ga vsi predhodniki oziroma vsi arhitekti upoštevali. Prvi večji konflikt, ki smo ga imeli pa v tem prostoru oziroma z naravovarstveno službo pa je predstavljal ravno ribnik. Kot rečeno, to je res pomembno vodno zrcalo in prvina parka, ampak v letih, ko se je gradila opera in so odstranili znamenito rdečo bukev, so si naravovarstveniki izbrali ravno ribnik kot nadomestni ukrep in so ga želeli praktično skoraj po polovici zasaditi z ločjem, trstičjem, račjim otokom in tako naprej. Tako da tukaj so potekala res silovita trenja, da smo ribnik ohranili, čeprav se je kar znatna površina namenila zasaditvim. Po moje to absurd, barja imamo na barju, ribnik je pa pač namenjen bil drsanju in čovnarjenju. Ja, sam še dodam hvala, Darja, zato, ker pravzaprav gre res za, spet za eno, ne, za res za protislovje. Pri naslavljanju dediščine se bodi si zlasti kulturne dediščine, ne vem za res, kako je znaravno, kot se tukaj ne upam trditi, ampak se zmeri treba vprašati, kaj je tisto, iz katerega obdobja bomo vzeli original. Kdaj je original? Tivolija najbrž ne moramo vrniti nazaj v leto 1913 in v, oziroma 1813, pardon, in v Blašarjeve drevorede. Zagotovo ne. Ampak vprašanje ribnika kot ja, vodnega elementa, se pravi kot elementa pravokotne oblike, ki odseva nebo in ki je namenjen nekemu prostočasnim dejavnostim Ljubljančanov, je tudi vprašanje. Verjetno čovnariti, tako kot so stari, najbrž tudi danes ne moramo, ne? Jaz se še spomnim, jaz sem kot otrok drsala na Tivolskem ribniku, čeprav sem iz Šiške. A ne? Ampak tako da je dejansko vprašanje, to je etično vprašanje, ki pa se tiče seveda spet celovitega razumevanja, tako kot ste lepo rekli, kaj bomo s tem ribnikom naprej počeli. In enako je tudi pri, kot sem že prej rekla, pri Plečnikovi dediščini ali pa pri dediščini povojnega obdobja, ali je to res zgolj razvrednotenje ali tudi tukaj lahko iščemo neke kakovosti, ki jih bi lahko peljali v bodočnost parka.
Zdaj samo še to v zvezi z naravno dediščino. Absolutno tiste stare drevorede, ki so zavarovane, tisti, ki imajo zgodovino, absolutno ohraniti. In čim več posvetiti pozornosti s tem, da vseeno moramo gledati, da so arboristično, bi rekla, da so drevesa varna. Ne? In čim večjo biodiverziteto ohranta, ne, v drevesnem fondu. Hvala. Še eno vprašanje? Potem ja, v bistvu bo mogoče celo bolj komentar. Bi se vrnila nazaj na Lukatovo vprašanje. Mislim, da je to zelo pomembno, ključno vprašanje bilo, da kdo pravzaprav je tisti, ki zastopa interes prebivalcev, ki skrbi, da je ta interes nekako izpolnjen, oziroma ki skrbi za to, da se prepoznava, kakšne so in potrebe in vrednote današnje, a ne, sistematično in na, pač način, ki bo enakovredno postavil pravzaprav človeka ob bok drugim vidikom, ki so bolj sistematično, bolj obsežno raziskovanje. In se da v tem pomenu je vprašanje vloge Tivolija v širšem kontekstu Ljubljane, v širšem kontekstu zasnove zelenih površin, ostaja osrednji javni park, a ne, javni park, če ostaja, če ga prepoznavamo v mestnem viziji mesta, razvoja mesta kot takega, seveda se treba vprašati potem, kje so prioritete, oziroma kako se ta nekako usklajevanja, te protislovja razrešujejo znotraj tega parka, oziroma seveda so tudi možnosti, da izgubijo to svojo vlogo in prevladujejo lahko drugi koncepti, to je vprašanje širšega pogleda, ne v mestu. Odziv? Kakšen komentar?